pri najbolj preprostih svetlobnih vlaknih, se pravi takšnih, ki imajo jedro precej večje od valovne dolžine in kjer imamo množico rodov, se pokaže težava večrodovne razpršitve signala. Se pravi, različni rodovi potujejo po različno dolgih poteh po jedru in tu omejuje pasovno širino zveze. Zdaj, za taka vlakna je treba najdete v merilu, kako bomo to pasovno širino vlakna opisali, s kakšnimi merskimi enotami in tudi kako bomo ta podatek izmerili. Zdaj, za zmeriti pasovno širino v megahercih je najlažje vzeti merilnik, ki zmore meriti v frekvenčnem prostoru. Takšen dokaj kompleten merilnik je spektralni analizator, radijski spektralni analizator, z sledilnim izvorom, kjer je tukaj vhod sprejemnika radijskega in tukaj je izhod njegovega sledilnega izvora. Ta sledilni izvor se lahko tudi pomika po frekvenci in gre po natančno enaki, točno sledi frekvenco, kjer sprejemnik sprejema. Se pravi, tukaj imamo lahko sprejemnik, ki ima zelo velik razpon vhodnih signalov, kar zmore spektralizator in tukaj imamo oddajnik, ki oddaja točno tisti frekvenci, kjer sprejemnik sprejema. Kako zdaj mi pomerimo svetlobno zvezo? Rabimo en laser, ki ga amplitudno moduliramo z oddajnikom, rabimo eno fotodiodo z ojačevalnikom, ki potem krmili tukaj sprejemnik. Ne? No, tisto, kar dobimo mi ven zdaj, je en odziv tega naše prenosne poti, ki ni ravno s frekvenco raven. Tukaj vidite decibelska skala od nič do minus 50 decibelu, tukaj je frekvenca od nič do 1,5 GHz, ne? In ta odziv ni raven. Tisto, kar nam inštrument omogoča, vsi te inštrumenti, temu bi lahko rekli tudi skalarni analizator vjezi, vektorski analizator vjezi meri še fazo, je tudi jaz lahko ta odziv normaliziram in za vse gradnike, ki jih imam, tukaj mi on reče tukaj nič decibelov, se pravi ravna črta čist na vrhu. Ne? Potem bom pa jaz razne vgradnike ustavljal, dodajal takšno zvezo in bom pogledal, kakšen je učinek samih tistih gradnikov v tej zvezi. Ne? Ja, tu je z stališča modulacijske strani, z radijske strani, zdaj govorim, kaj je na radijski strani. Ne? Kaj pa na svetlobni strani? To je tukaj, ne? Na svetlobni strani imam jaz drugačne vrste težav. Oddajnik, ki bo šel do nekaj gigahercov pasovne širine, je tu laser. Svetleče diode imajo počasnejši odziv, svetleče diode težko grejo preko 100 MHz običajno. Laseri do nekaj gigahercov neposredne modulacije takoj pridejo, tako da če bi delal meritve na malo višjih frekvencah, da moram modulirati tukaj laser. Ne? Laser na svojemu izhodu ima ponavadi izhod v enorodovno vlakno. Tu vlakno rumeno, tukaj je enorodovno. Ne? Na drugem koncu zveze fotodioda, zato da bo lahko vse sprejemala, mora imeti mnogorodovno vlakno. In ta oranžna vrvica tukaj je mnogorodovno gradientno vlakno G651. Ne? Ta je G652 enorodoven, G651 mnogorodovno vlakno. Zato, ker jaz bom imel vmes, bom postavil en mnogorodovni mirjenec. Ne? Da bom lahko ujel vso svetlobo iz mirjenca v tistem mnogorodovnem vlaknu. Ne, ne more imeti tukaj enorodovno, ker enorodovno, če se spomnimo slikce pri helineonskem laserju, ki smo posvetili v mnogorodovno vlakno, je bil interferenčen vzorec, ki je migotav, ki je bil silno nestabilen, se pravi na tak način, da bi neče izmerili. Samo mnogorodovno vlakno ima še eno težavo, ki si bomo tudi pri tej vaji ogledali. In sicer, če jaz z enorodovnim vlaknem svetim v mnogorodovno vlakno, gradientno vlakno, vzbudim samo nižje rodove. In zanimivo, da rodovna slika teh nižjih rodov se ohranja za kilometre in za desetine kilometrov. Tako da, če bi jaz z enorodovnim vlaknom svetil v mnogorodovno vlakno, bi dobil dosti večjo pasovno širino, kakor je pa resnična pasovna širina tega vlakna za enakomerno porazdelitev rodov, recimo, kar bi mi dala svetleča dioda. Se pravi, jaz bi zmeril z laserjem, da je zveza dosti boljša, kakor je v resnici je svetleča dioda. In to si bomo potem tudi ogledali. Ne? Kako se tu zgodi, kakšen je rezultat z enim primerom, kakšen je rezultat z drugim primerom. Ne? No, tisto, kar imam tukaj zdaj, imam tukaj nekaj metrov
vlakna z stopničastim lomnim likom. To ni standardno telekomunikacijsko vlakno. In tu vlakno uporabljam kot mešalnik rodov. Se pravi, mešalnik rodov, ki mi iz porazdelitve polja v enorodovnem vlaknu naredi eno dokaj raznoliko porazdelitev rodov v mnogorodovnem vlaknu. Ne? In takšna meritev bo zdaj komaj verodostojna, tako da vam lahko jaz stvari izmislil. Ne? Izmeril, točno. Ne? No, zdaj jaz imam tukaj meritev, jaz sem si skalo normaliziral in zdaj lahko tukaj noter jaz ustavim merjenca. Merjenec, moj prvi merjenc bo recimo vlakno z stopničastim lomnim likom, 500 metrov takšnega vlakna imam tukaj. Vlakno z stopničastim lomnim likom ima verjetno zelo, zelo veliko mnogorodovno razpršitev signala, ne, ker tukaj nismo nič delali in bom takšno vlakno ustavil tukaj noter. No, kako zgleda zdaj odziv tega vlakna? Če ta enosmerni špiček tukaj na začetku zanemarim, to je napaka merilnika tukaj, ne? Vidim, da ta odziv zelo hitro pada za frekvenco, zelo hitro pade dol, tako da tukaj tista pasovna širina, tukaj bo, če imam 1500 MHz, to je 150, tukaj bo približno komaj 50 MHz, bo mogoče pasovna širina takšnega vlakna. Tu imate vi zdaj z nalogo točno izmeriti, kdaj od črtice prnič, pa brez tega parazitnega špička, tukaj pade pasovna širina z minus 3 decibele. To je vaša prva naloga tukaj. Z vlakno z stopničastim lomnim likom in sicer 500 metrov dolžine tega vlakna. Podatek, ki ga navajamo z vlakna, je pasovna širina v megahercih krat kilometr razdalje. Ne? Tukaj, ker imam 500 metrov, se pravi, tako vlakno, recimo za zgled, ima lahko 30 MHz krat kilometr, če tu delim s pol kilometra, s 500 metri, dobim pasovno širino 60 MHz, kar je nekje blizu tej slikci tukaj, ne? Kar sem dobil na zaslonu. Ne? Tu je tista meritev, ki se jo s tu postavitvijo postavim, vidimo tako vlakno za komunikacije njihlih najbolj primerno, no stopničast, vlakno stopničastim lomnim likom je namenjeno namenjeno prav gradni, kakšnih posebnih gradnikov, kot je tukaj mešalnik rodov. Ne? Tako vlakno vidimo, da pade tukaj dol, že pri 800 MHz pade na minus 50 decibelov odziv. Na začetku, ker ta krivulja začne, tukaj vidimo je nekje minus 7 decibelov, kaj to pomeni? To pomeni, da tu vlakno ima približno 3,5 decibela slabljena, kar je smiselno za tako vlakno. 3,5 decibela slabljena krat kvadratičen odziv fotodiode, tukaj rata 7 decibelov, 3,5 decibela optičnih, rata 7 decibelov električnih tukaj. Dobro, poskušamo zdaj pa naslednje vlakno je pa, ki ga imam, je pa gradientno vlakno G651, tako, ki se v telekomunikacijah dejansko uporabljalo. Kakšen odziv bo takšno vlakno imelo, ne? Spet imam dobrih 500 metrov, tukaj gor piše 520 metrov, vlakna, ne? Vlakno vključeno, ter sistem mi je ostal umirjen odprej, ne, ker sem ga umiril. Zdaj vidim, kakšen odziv imam. To vlakno imam mogoče tukaj 7 decibelov na začetku, se pravi 6 decibelov na začetku, mogoče 3 decibele slabljena, krat kvadratičen odziv diode je 6 decibelov. Ne? In upade dol na vrednost iz 6 decibelov na minus 9 decibelov, to je 3 decibele razlike. Za 3 decibele upade tukaj per frekvenciji nekje 600 MHz. Se pravi, ta stvar ima zdaj 600 MHz pasovne širine, ker je tega 500 metrov, tu vlakno ima verjetno 300 MHz krat kilometr pasovne širine, merska enota so MHz krat kilometri, deljeno z dolžino 500 metrov, dobimo 600 MHz pasovne širine tukaj. To je zdaj pasovna širina tega vlakna, izmerjena pravilno z mešalnikom rodov. Ne?
smo rekli, takšno vlakno, če bi ga meril na drugačen način, bi dobil čisto drugačen rezultat. No, in tisti čisto drugačen rezultat, kakšen bi bil, če bi jaz z laserjem poslal svetlobo neposredno v jedro takšnega vlakna. Ne? No, bom zdaj razdrl moj sistem tukaj meritve in bom izločil tudi mešalnik rodov. Zakaj mešalnik rodov bom izločil? Zato, da bom izločil, da bom lahko sistem umiril, ker najprej pred meritvijo moram sistem umiriti, ampak zdaj gre umirjanje, vidite tukaj, brez mešalnika rodov. In je zdaj jasno črta gor na vrhu, ga moram še enkrat umiriti, izklopim umirjanje, nazaj vklopim umirjanje, črta točno gor. Ne? No, zdaj ta mešalnik rodov je izven igre. Ne? In bom zdaj pa pomiril ta kolut kabla z čudno porazdelitvijo rodov. Tukaj je taka neenakomerna porazdelitev rodov, kar zdaj imam, ker je tu enorodovno vlakno tukaj. Ne? No, in grem zdaj tu razred in priključim zdaj v umirjen sistem, priključim vlakno, ampak zdaj pa vzbujeno to vlakno, vzbujeno z brez mešalnika rodov. No, vidim tukaj nekaj negajivih pojavov, ne? Vidim tudi ta krivulja, predvsem v gornjem delu, upada dosti počasneje tu vlakno, ima dosti večje pasovno širino, mogoče minus 3 decibelska točka je zdaj tukaj približno, skoraj prej sem se, se pravi 750, 600, zdaj enih 700, 800 MHz minus 3 decibelska točka tukaj, če gledam, ampak predvsem ta višji konec upada počasneje, zato ker sem v tem kolutu zdaj vzbudil samo niže rodove. Nisem vzbudil ta visokih rodov, ki bi mi jih dal mešalnik rodov. Ne? Zdaj bi šlo brez mešalnika. To, kar sem zdaj naredil, je tukaj napačna meritev. Ne? Tu zagotovo sem dobil daleč predober rezultat za takšno vlakno, kot imam tukaj. Ne? Ta predober rezultat, ki sem ga zdaj dobil, pa ni rečeno, da je škodljiv. Lahko je ta rezultat koristen. Marsikje imamo napeljane optične kable, pred mnogimi leti se ni delalo kanalizacija za kable, pač pa se je kabel neposredno zasulo z zemljo. Ne? In danes imamo kabel, ki je nekje zakopan, tisti kabel sicer ni dosti vreden, ampak izkopati jarek za nov kabel je pa ohoho draga zadeva. Ne? Zaradi tega skušamo tisti kabel izkoristiti. Dobro, ne bomo je kabla iz 30 ali pa 40 let nazaj uporabljali s tisto terminalno premo, takrat se pravi svetleča dioda kot oddajnik, sprejemnik, pin dioda in 8 megabitov zmogljivosti, danes bi radi večjo zmogljivost po takem kablu peljali. Ja, in ta kabel lahko izkoristimo. Izkoristimo ga na ta način, da v mnogorodovno vlakno streljamo noter z enorodovnim laserjem in vzbujemo samo nizke rodove. Ni sicer nikjer zagotovljeno, da se bo to zgodilo, ampak v večina takšnih kablov bo omogočila dosti večjo pasovno širino v velikostnem razredu gigabitov. Tako da lahko tisti stari kabel uporabimo, ni tako dober, kakor nov enorodovan, ampak še zdaleč ni tako slab, kakor napovedujejo tiste številke, ki so bile izmerjene za staro terminalsko opremo. Tukaj se zanašamo, da se ta rodovna slika nižjih rodov ohranja po celi dolžini kabla in tu se dejansko zgodi. Tako da tako meritev, ki je napačna, jo lahko obrnemo tudi sebi v prid, da tisti star kabel ponucamo v eni sodobni zvezi. Ne bo tako dobra kot po enorodovnem vlaknu, ampak če smo si prihranili še enkrat kopanje jarka, nekaj 10 km, je lahko tu bistven prihranek. Ne? Tukaj, kar pri tej vaji nismo delali, zdaj ta naš merilnik zna meriti samo amplitudo, temu bi rekli tudi skalarni analizator vjezi, se pravi spektralni analizator in njegov sledilni izvor. Če bi imeli tukaj kazalčni merilnik, vektorski analizator vjezi, bi lahko izmerili tudi potek faze s frekvenco in bi lahko z tistega izračunali dolžino
kabla oziroma zakasnitu tega kabla. Tega s tem merilnikom samim tako na preprost način ne moramo narediti, se pa da z en par triki, z en par povezavami, se da tudi tu izkoristiti, recimo, če imate sam tak merilnik, tako da tak merilnik je še zmeren dober nakup za tistega, ki ga zna izkoriščati. Tukaj smo ga izkoriščili danes predvsem zato, ker nam je omogočal dosti enostavnejšo postavitev vaje in dosti hitrej smo takšno vajo izvedli, s tem, da pač znamo odčitati tu za zaslona dol. Vse tri zaslone imate posnete, kar je vaša naloga. Vaša naloga je določiti pasovno širino vlakna s stopničastim lomnim likom iz slikce, ki smo imeli na zaslonu, določiti pasovno širino vlakna izmerenega na pravilen način z mešalnikom rodov, se pravi, kakor če bi imeli oddajnik svetlečo diodo, ki vzbudi dobro premešane rodove, in pasovno širino tega vlakna, krmiljenega z enorodovnim laserjem, kar pomeni drugačno porazdelitev rodov v njemu. Lahko tudi izslabljena na začetku pri nizkih frekvencah, ker mnogo rodov na razpršitu še nagaja, lahko tudi ocenimo slabljenje, s tem, da slabljenje tukaj zdaj v decibelih ena polovica upada tega. Recimo, če tukaj upade zdaj za 4 decibele na začetku, v resnici je slabljena tega vlakna samo 2 decibela za takšno vzbujenje. Ker je odziv fotodiode kvadratičen, sprejemna fotodioda dela v kvadratnem režimu, izhodna napetosti so razmerna vhodni moči, tu pa pomeni kvadriranje signala in dvakrat nižja vhodna moč pomeni dvakrat nižjo izhodno napetost, oziroma 4-krat nižjo izhodno moč. Električni decibeli so dvakrat optični decibeli. O tem več, kar se bomo pogovarjali pri sprijemnikih.